Ja, so vse začele tekme, čeprav bilo tako na hitro, so vse zorganizirano, tako da nekaj, se nekaj pripravilo na te tekme, ko so se začele, niti nisem. Ja, malo čudna situacija, končmo. Tako je, pač virus je ohromil cel svetovni šport, oziroma cel svet, ne sam šport. Jaz upam, da so počas stvari začele umirjati, čeprav bolj slabo kaže, ampak lušno je biti pač spet v nekem tekmovalnem ritmu, vsaj začeti nek tekmovalni ritem in upam, da bojo vsaj kaj tekem spelali. Če jih pa ne bojo, pač na koncu konce moj fokus je še zmeri drugo leto olimpijske igre v Tokiju in pri tem bo ostalo. Mislim, meni se motivirati za trening oziroma za jed veslat ni težko za to, ker pač, tako kot sem dostkrat rekel, je to moja prva ljubezen in ne vem, jaz zelo rad delam to, kar delam, zelo rad veslam, uživam v čovnu, tako da z tega vidika ni bilo težko, ne. Je pa res, da ko greš na trening, ne veš, zakaj treniraš, pa za kdaj treniraš, tako da malo je tako, malo eksperimentiranja, ampak na koncu je lepo vreme, tako da je v bistvu še fajn biti v čovnu.